Na audienci s papežem Frančiškom je danes bil makedonski predsednik Ivanov. Med pogovori, ki so potekali v prijetnem vzdušju, sta bila izražena zadovoljstvo nad dobrimi bilateralnimi odnosi ter želja, da bi se uresničila hrepenenja in prizadevanja Makedonije za vstop v Evropsko unijo. Beseda je tekla o nekaterih mednarodnih političnih temah. Sogovorniki pa so se posebej zaustavili pri aktualnih svetovnih razmerah, tudi v povezavi s težavami ekonomske in socialne narave, ter pri potrebi po skupnem zauzemanju za nudenje pomoči velikemu številu beguncev, ki prihajajo v državo. Izpostavljena je bila tudi pomembnost spodbujanja dialoga in skupnega bivanja med različnimi etničnimi in verskimi stvarnostmi v Makedoniji.